septembrom 2021 je kraj postal bogatejši za novo pohodniško pot, tematsko pot Deskle, na kateri je predstavljena naravna, geološka in biološka in kulturna, arheološka, zgodovinska in industrijska dediščina kraja. Na poti nas spremljajo informativne table, postavljene na kamnih iz domačega kamnoloma, ki vsako točko opisno in slikovno predstavijo. Ob poti so postavljeni rekreacijski objekti, na katerih se lahko pozabavajo tako odrasli kot otroci. Če pa se obiskovalci med pohodom utrudijo, jih na poti čakajo zanimive betonske klopce, postavljene v senci borov. Tematska pot je nastala kot povezava kraja Deskle z učno potjo Raziskujmo minerale v cementni industriji, ki v opuščenem kamnolomu Lastivnica že od leta 2015 izobražuje številne obiskovalce. Ustvarjalci so ob postavljanju poti naleteli na bogato dediščino, ki jo predstavljajo na tablah. Od zelo dobro ohranjenega suhega zidu do prazgodovinske naselbine Gradišče. Predstavljena je tudi zgodba staroverstva in starovircev, ki je po zaslugi častnega občana občine Kana ob Soči, Pavla Medveščka, na tem področju zelo dobro popisana. Na poti se obiskovalec lahko seznani z zgodovino vasi Deskle in stare šole, zgodovino cerkve svetega Jurija na Britofu ter z Napoleonovim mostom. Snovalci poti so k sodelovanju povabili številna društva. Tako se na eni izmed postojank nahaja Tincina klop z razlago o naši, še vedno najstarejši Slovenki. Lovci lovske družine Paljevo predstavljajo svoje poslanstvo ter najbolj pogosto živeče živali. Društvo Soška fronta je uredilo strelski jarek iz prve svetovne vojne. Na poti pa se nam predstavijo tudi taborniki roda Odporne želve. Pohod lahko začnemo na parkirišču v Spodnjih Desklah, kjer je prva informacijska tabla. Lahko pa kjerkoli drugje, saj gre za krožno pot. Najvišjo točko poti, na 305 metrih nadmorske višine, krasi opuščen žičniški stolp, del žičnice, ki je bila postavljena v 50-ih letih prejšnjega stoletja. Stolp planirajo sanirati in omogočiti dostop na razgledno ploščad, odkoder bo čudovit razgled na okoliške kraje. Še malo nad stolpom pa je vzletišče za padalce. Krožno pot proti severu zaključuje slap Mednik, okrog katerega lahko srečamo zanimive živalske in rastlinske vrste, ki so predstavljene na informacijski tabli. Skratka, veliko zanimivosti, vabljeni na rekreacijo, zabavo in učenje, na tematsko pot Deskle in vabljeni k soustvarjanju novih zgodb na poti.